Dobar dan. Na NN-a nadaljujemo soočenje kandidatov na volitvah v Evropski parlament. Predstavljajo se v parih, z njimi pa se pogovarjamo o vseh ključnih temah Evropske unije in z njo Slovenije. V studiju prav lepo pozdravljam današnja gosta, nosilec Vesne, liste Vesne, zelene stranke, Vladimir Prebilič. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. In kandidat Gibanja Svoboda, Vojko Volk. Dobar dan, dobrodošli. Živjo, živjo. Državni zbor je po številnih preobratih, proceduralnih manevrih in obstrukcijah v napetem predvolilnem ozračju izglasoval priznanje neodvisne države Palestine. Za začetek me zanima, gospod Volk, vi ste sicer državni sekretar v kabinetu predsednika vlade za mednarodne zadeve ter nacionalno in mednarodno varnost. Ali je, glede na odzive, ki prihajajo iz sveta, poteza Slovenije odmevala enako, kot če bi izven predvolilnega obdobja? Torej, predvsem je naše priznanje Palestine sporočilo miru. V trenutku, ko se v svetu nabira kritična masa držav, sil, prizadevanj, mirovnih pobud, ki ustvarjajo pritisk na Izrael, da čim prej enostransko in brezpogojno konča napade in na drugi strani na Hamas, da čim prej enostransko in brezpogojno izpusti talce. Na tej točki smo. Pričemer se vsi ti koščki sestavljajo ena celoto, ki bo ta pritisk v določenem trenutku ustvaril. Prva skupina treh držav, s katerimi smo bili ves čas v stiku, Norveška, Irska in Španija. Slovenija, ki je to storila en teden prej, kot je bilo mogoče mišljeno. In pa naslednja skupina držav, ki se pripravlja, ki je že bila nekaj časa te skupine, podobno mislečih z nami. In Francija, ki pripravlja eno posebno resolucijo o varnostnem svetu, točno na to temo, in pa pobuda predsednika Bidena, ki je zdaj dobila podporo tudi pri arabskih državah, ki naj priznajo Izrael, tako kot se mi pripravljamo priznati Palestino. Tako da gledati naše priznanje samo kot eno statično točko ni pravilno. Pravilno je, da se gleda skozi ta obdobje, kjer se ta trenutek nadgrajuje in mislim, da koncentrira v tem, da bo pritisk tako velik, da ga bojo morali obe strani sprejeti. Ampak kot dolgoletni diplomat seveda veste, da se, bom rekel, nekatere ključne poteze držav vedno gledajo tudi skozi prizmo tega, ali so v nekateri državi takrat volitve ali ne. Zato sem vas vprašal, kakšni so odzivi, ki prihajajo, ali so takšni, kot bi bili, tudi če Slovenija ne bi bila v predvolilnem času. Odzivi so natanko takšni, kot smo jih pričakovali. Da po prvi skupini držav sledijo še druge države. Najslabše bi bilo, če se po prvi skupini držav priznale, ne bi dogajalo nič nekaj časa. In mi smo to praznino med tem, ko naslednje države želijo priznati oziroma začeti postopke šele po volitvah, zapolnili. In naše sporočilo je zelo preprosto. Gradimo trenutek, ko bo pritisk tako velik na obe strani, da ga boste morala sprejeti te pobude. Ali bo to Bidenova, ali bo Macronova, ali bo pobuda Arabske lige, je manj pomembno. Važno je, da se konča spopad in da se talci spustijo. Potem bomo pa že naprej. Ja, vaša koalicijska partnerica SD, odkudar prihaja tudi zunanja ministrica Tanja Fajon, v tem času tudi krepi napade na vas, gospod Volk. Najprej vas je europoslanec in kandidat Milan Brglez obtožil, da prav vi v kabinetu predsednika vlade nasprotujete priznanju Palestine in ga zaustavljate. Potem ste imela nekaj ostrih izmenjav. Pa vas je napadal še SD-ev kandidat Matjaž Nemec v podobnem tonu. Prosim zdaj, če poveste, na tem mestu ste torej res vi bremzali predsednika vlade, da je šel po korakih, da ste na seji vlade vnesli tiste pogoje, za katere potem premier rekel, da sploh niso pogoji. Ste avtor tega besedila in zakaj ste imeli v bistvu te pomisleke? So kolegi iščejo pozornost pred volitvami in jaz jim tega ne zamerim, tako da končajmo s tem. No, ampak vprašanje je... Nič od tega ni res. Torej, niste tudi vi avtor teh pogojev, niste vi tisti, ki ste... Ne, pogoji sploh niso bili, bili so pričakovanja, ki so normalna. A veste, če vi priznate državo, pa ne pošljete jasnega sporočila o tem, kaj pričakujete od tega priznanja, potem niste storili nič. In tudi Španija je poslala jasno sporočilo, tudi Irska, tudi Norveška. Ampak kot rečeno, napade razumem kot iskanje pozornosti pred volitvami in to je legitimno početje, ne izvolijo. Ja, pravijo tudi, da niste njihovih obtožb zanikali. Gospod Prebilič, pa zdaj zanikam. Dobro, vi ste sicer izredni profesor mrmoslovja. Kaj pravite na to, kar ste pravkar slišali in ali je lahko poteza Slovenije v svetu razumljena kot predvsem predvolilna in kaj bi to pomenilo? No, jaz bi najprej začel s tem, da je dobro, da smo zmogli ta pogum in naredili ta korak. Jaz trdim, da bi bilo seveda smiselno to storiti še kaj prej.
Obžalujem tudi dejstvo, da je tako, kot je žal folklora v Sloveniji, tudi to priznanje bilo predmet notranje političnih preigravanj. Mislim, da to ni dobra popotnica. Govorim zdaj o Sloveniji v mednarodnih odnosih. Seveda, tako kot ste vi pravilno vprašali, seveda so ljudje to spremljali tudi v tujini in je škoda. Mislim, da bi se tukaj lahko vsaj tisti, ki so bili proti, vzdržali in ne kontrirali, vsaj to. No? Ker se mi zdi, da v Sloveniji tudi javno mnenje, ki ga merijo in tako naprej, je jasno sporočilo, da se da to je bilo potrebno storiti. To je to. Ne? Kar se tiče zdaj samega tajminga, jaz mislim, da bi bilo verjetno smiselno to storiti prej. Osebno sem bil naklonjen ideji, da bi se to storilo skupaj z preomenjenimi državami, torej Irsko, Norveško in Španijo. Nekako smo imeli ves čas občutek, da to bo tako in jaz bi si tega tudi želel. Seveda pa me bolj kot zdaj to samo priznanje zanimajo naslednji koraki. Namreč samo priznanje je fakt in je pravilno. Jaz celo trdim, da s tem, ko se postavijo obe strani, torej Izrael in Palestina na raven dveh držav, sploh lahko stečejo enakovredni pogovori, prej to ni bilo mogoče. Bi pa poudaril to, ne, naslednji koraki mora biti jasni, torej moramo krepiti pritisk na Izrael, v delu, da se mora vojna oziroma zločini ustaviti, se popolnoma strinjam. Želel bi si, da bi Evropska unija zmogla skupen nastop v tej zgodbi. Jaz celo trdim, da marsikatera država bi se še odločila, če bi ne imela kakšne podomače zgodovinske prtljage zade, ne? Ker sem nam, na celem svetu, po mojem je jasno, da to, kar gledamo, so najhujši možni zločini in ti se ne bi smeli dogajati. In ni upravičila zanje. Torej, želel bi si, da bi Evropska unija tukaj bila bolj jasna v skupnem pogledu in če nič ne pomaga, jaz razmišljam tudi o tem in bi pozval v ta drzen korak, da se tudi Izraelu napovejo potem sankcije, ukolikor ne bo to vse skupaj pomagalo, kar smo se prej pogovarjali. Ali je bila, gospod Prebilič, objava izraelskega zunanjega ministra Katza vmešavanje v notranje zadeve Slovenije? V koaliciji pravijo, da je dal nekakšen ukaz Janezu Janši, njegova SDS pa je potem vlagala in umikala zahteve za posvetovalni referendum. Skratka, cel kup. To je skrajno neprimerno vedenje. Je to vmešavanje? Definitivno. To je neprimerno vedenje. Jaz mislim, oziroma tako bom rekel, no, razočaran sem absolutno zaradi Izraela. Jaz sem razumel, da so oni vseeno neka država z nekim drugačnim pedigrejem. Takšno vmešavanje se mi zdi nedopustno. Jaz razumem, da ima lahko nekdo svoje stališče, s tem jaz nimam težav, ampak veste, zunanji minister ni kar nekdo. To so pomembne osebe in da na tak način, s tako jasno dikcijo, pošilja signal neki drugi suvereni državi, se mi zdi popolnoma nedopustno, sem kot rečeno razočaran. Poskušam pa to razumeti, namreč Izrael in vlada, ki jo ima, ta je res skrajno, skrajno desna, se zaveda politične kratkoživosti. Namreč, ko se bo vojna končala, jaz upam, da se bo, se mislim, da se bo končalo tudi njihovo politično življenje in seveda vse se zdaj te napore dela v tej smeri, da bi si zagotovili še preživetje naprej. Osebno mislim, da bi tukaj morala tudi Slovenija jasen signal poslati, da je to popolnoma nedopustno in nikakor ne podlegati takim idejam. Jaz v tem delu pa tudi moram reči, da sem razočaran tudi nad SDS-om, da je tako priložnost uporabila oziroma miselna uporabiti, no, tako bomo rekli, ker se je potem ta spremenila, miselna uporabiti za referendumsko vprašanje. To mislim, da je absolutno tudi napačno. Gospod Volk, vmešavanje v tuje države, v slovensko notranjo politiko, pravi gospod Prebilič. V diplomaciji je to pač reakcija na naše priznanje Palestine in njihova reakcija je legitimna. V diplomaciji ni tako, kot pri ta roku, res obmord pa to. Ne. Tako da njihova reakcija je taka, kot je. Tudi mi pričakujemo od njih njihova notranja politična ravnanja drugačna. Profesor Prebilič je ravno kar povedal, da pričakujemo, da bi ta vlada nehala obstajati ali pa nehala z napadi. Ne. Tako da to z umešavanjem notranje zadeve, ko gre za človekove pravice, pa ko gre za nacionalne interese države, pa če ena specifika v diplomaciji in Izrael je reagiral in ta reakcija je bila pričakovana. Bi pa rad eno drugo stvar povedal. Na OZP-ju pred sejo, se pravi v ponedeljek, sem jaz pozval opozicijo, da nasprotuje priznanje in se vsaj vzdrži. In iz preprostega razloga, ker smo opravili tudi razpravo na strokovni ravni. Tam sta bila moj profesor Ernest Petrič, bil je bivši predsednik in profesor mednarodnega prava Danilo Tirk. Bilo je še kar nekaj strokovnjakov. Nihče od teh ni nasprotoval priznanju Palestine. Niti eden. In nihče ni rekel, da mogoče ta trenutek ni najslabši. Mogoče je kdo rekel, da ni ta prav trenutek. Ampak tisti, ki je bil izrazito proti temu, z zelo političnimi argumentacijami, je bil predsednik Janez Janša.
Tako da tisto, kar se je včeraj zgodilo, je bilo res nepotrebno in mislim, da je vsakomor gledalcu jasno, da razpravljati oziroma dajati priznanje ene druge države na posvetovalni referendum je nekaj, kar je izven tega vesolja. Gospod Volk, na listi Svobode ste na 8. mestu pristali potem, ko tam ni bilo Klemna Grošlja. Po njegovih navedbah tudi v tem studiju je bil planiran za vrh liste, celo mesto evropskega komisarja so mu ponujali, pravi, potem pa naj bi po indicih, ki jih ima, srbski predsednik Vučić prek podpornika ljubljanskega župana Jankovića pri predsedniku Svobode, torej premijev Golobu, dosegal, da je Grošelj padel dol oziroma bil prisiljen oditi z liste. Ali se vam zdi verjetno, da se je to zgodilo? Meni se to vse skupaj zelo težko zdi verjetno. Tisto, kar vam lahko zagotovim, pa je, da me predsednik vlade povabil, da zasedem to 8. mesto. Tudi zato, ker sem verjetno malo podoben profil Klemnu. S Klemnom sem govoril dan potem in tega nisem razumel iz mojega pogovora z njim. Lahko pa rečem še enkrat, da obžalujem to njegovo odločitev, ker smo odlično sodelovali, tačas, ki je bil on evropski poslanc, usklajevala stališča, dajala skupne pobude. Tako da mi je žal. Ste desna roka predsednika vlade pri mednarodnih zadevah. Kako pa sicer ocenjujete to pogosto srečevanje Vučića in Jankovića, župan je njegov velik podpornik, obenem pa se tudi premije z njim kar veliko posvetuje? Ne bi rekel, da se premije z njim posvetuje. Mi pa ni všeč, da predsednik, da župan Ljubljane se v bistvu vključuje v volilne postopke v sosednji Srbiji, ne, ki bi po naši presoji in po moji presoji potrebovala en močen demokratični preboj proti Evropi, priča smo pa ravno obratnim procesom. Mi mislimo, da to za Srbijo ni dobro in da je Srbija mesto v Evropi, ne pa izven nje. Uh-huh. Kaj pa vi pravite na to, gospod Prebilič, na to, kar govori gospod Grošelj, so resne obtožbe, ki za zdaj niso podkrepljene z dokazi. Vi tekmujete za volivce tako Svobodo, kot tudi v bistvu zelenimi gospoda Grošlja, ki je bil kritičen do nedemokratičnih elementov srbskih oblasti do volitev. Vučić ga je označil za najhujšega sovražnika Srbije v Evropskem parlamentu. Se vam zdi verjetno, da se je kaj takega zgodilo? No, zdaj, dokazov, kaj se je dogajalo, nimamo. Lahko samo spremljamo od distance, poskušamo razumeti, kaj se dogaja. Glede na to, kako poznate tako, razmere pa, na tako, Zahodnem Balkanu. Tako, bi pa jaz dve zadeve izpostavil. Prvič, to, da je bilo potrebno volitve ponoviti, v Beogradu že nekaj nakazuje. Ne? Če bi bilo vse popolnoma kristalno čisto, potem ta ponovitev volitev ne bi bila potrebna. Sam sedim v Svetu Evrope, v kongresu, kjer tudi opozorujemo volitve. Smo tudi mi misijo imeli, torej Kongres Svete Evrope imel misijo za lokalne volitve v Srbiji. Sam nisem v tem sodeloval v tej misiji. Ampak tudi tam smo zaznali in ugotovili, da so nekateri postopki, ko se govori o izvedbi lokalnih volitev v Srbiji, mejni. Lahko neke stvari naštejem. Ampak jaz vas ne sprašujem o tem. Sprašujem vas o tem, če se vam zdi verjetno, da se je kaj takšnega, o čemer govori gospod Grošelj, zgodilo. Da je bil on odstavljen zaradi... Tako je. A to pa težko rečem, to boste mogli njega vprašati. Jaz vem, da ima Srbija seveda neke pomankljivosti v demokratičnih procesih. Kakšne relacije, kako je bil gospod Grošelj, to vpletem pa težko rečem. To pa teh informacij pa žal nimam. Z Balkana proti vzhodu še eno krizno žarišče imamo tam. Bilo je veliko razprav, celo spor znotraj Evropske unije o tem, ali lahko Ukrajina orožje zahodnih zaveznic porabi za napade na rusko ozemlje. A ne? K temu je države pozval generalni sekretar NATO in Stoltenberg. Nekatere ključne so to že storile. A ne? Vse gre v to smer, tudi francoski predsednik Macron poziva k temu. Kaj to zdaj pomeni za razvoj vojne v Ukrajini in ali to podpirate, gospod Volk? Najprej treba ugotoviti tisto, kar žal je najtežje ugotoviti. Najbolj osnovno dejstvo, ki je, da je ruska agresija, Putinova agresija na Ukrajino Evropo poenotila. Popolnoma poenotila. Naš odziv je bil enoten in od prvega dne agresije podpiramo Rusijo v njeni pravični obrambi, samo obrambi kot žrtve agresije, da je bila pa to agresija, je pa izglasovala tudi Generalna skupščina 2. marca za 143 glasov držav za. Skratka, Rusija je agresor, Ukrajina je država, ki se brani in ima pravico do samoobrambe in države imajo pravico in dolžnost, da jih pomagajo z vsem, tudi z orožjem. Ok? Smo razčistili. Gaza je pa Evropo razdelila. In to je naš problem. Lahko se je bilo poenotiti pri Ukrajini, težko se je poenotiti pri Gazi. Zaradi tega se vse države mučijo s tem, kaj se da narediti. Priznati, ne priznati. In zato vam govorim, da je to proces, ki gre proti koncu. Ampak, in če odgovorim na vaše vprašanje, če je vaš sosed vas napadel zato, ker imate... Ker, veste, mednarodni odnosi so samo prevedeni odnosi med ljudmi iz našega običajnega življenja.
In če vas sosed napade zato, ker mu niso všeč vaša politična prepričanja, vdre v vašo hišo, začne pobijati, moriti, razbijati vaše stanovanje in tako naprej, ste žrtev. In če vaš sosed potem to počne iz svojega vrta, da strelja na vas, a lahko vi streljate nazaj na njega pa na njegovo puško. Če prevedemo to v mednarodne odnose, je to tvegano početje. Ampak zdaj se dogaja to, da iz ruske strani v bližini Harkova Rusi streljajo in uničujejo nedolžno prebivalstvo v Harkovu, nihče pa ne sme nazaj na Rusijo streljati. Tega ni v mednarodnem pravu. Opisa tega ni. Na koncu bo to politična odločitev, ki bo zelo težka. Jaz ne vem, kakšna bo. Težko predvidim Slovenije. Težko predvidim, kakšna bo stališče Slovenije. Vem pa, da je ta odločitev bo ena najtežjih. Ni pa nikjer v mednarodnem pravu ne piše, da če kdo name strela, da je za njega ne smem nazaj na njega streljati. Tega pa ne piše. Gospod Prebilič, ali to podpirate vi in kje vidite v bistvu vlogo EU kot mirovnega posrednika? Tu ste zelo kritični, pravite, da je evropska politika popolnoma zatajila. No, zdaj, seveda tudi ta konflikt, tako kot palestinski, je treba gledati skozi nek aspekt razvoja dogodkov. Ne. Torej, ni samo se zgodila neka stvar v nekem vakumu, tako je rekel profesor Žižek. Ne. Tudi tukaj. Ne. Jaz mislim, da se je morda po moji oceni premalo naredilo na implementaciji določenih sporazumov, predvsem imamo sporazum Minske 1 in 2. V mislih, tukaj mislim, da je bila napaka. Evropska unija, ki je bila porok, da se bosta ta dva sporazuma implementirala in je zagotavljala, da se boste, se niste izpeljala. Torej, jaz mislim, da tukaj smo zatajili in tukaj je bila narejena napaka, po moji oceni. Namreč ne rečem, da ne bi Putin vseeno napadel Ukrajine. Trdim pa, da nismo izkoristili vseh možnosti in potencijalov, da bi prišli čim bliže v neki točki. Torej, tukaj je bilo zamojeno. Ko sprašujete zdaj, kar se orožja tiče. Pri orožju je tako, res je, pravica do samoobrambe neotoljiva in je tudi zagarantirana v ustanovni listini Združenih narodov. 51. člen je jasen, torej, če nekdo deluje na vas, imate vi neotoljivo pravico do samoobrambe, vejca. Samoobramba seveda ima tudi mejo. Ne? To, kar gledamo zdaj v Palestini, to ne moreš pokriti z 51. členom, zato ker to ni tebi bjanko ček, da ti potem prečiš mejo in delaš tam, kar želiš. Zelo, zelo podobno vprašanje se lahko odpre tudi v primeru Ukrajine. Jaz se razumem, Ukrajina ima vso pravico, da se brani. Tukaj ni nobene dileme. In prav je tudi, da to podpiramo. Vejca, ko pa pridemo do tega, kako bomo delovali, pa kako bo Ukrajina delovala na točke, cilje, na ruski strani, na ruskem ozemlju, tukaj bi bil skrajno previden. Če že uporabiti to orožje, potem bi bilo potrebno vsaj limitirati to uporabo orožja na striktno vojaške cilje in na striktno dokazane tarče, ki delujejo v Ukrajino. Torej, če se zelo preprost, če stoji nek tank, top, ne vem kje, na neki točki, seveda lahko delujem na njega, ne pa potem še po železnici in ostalih ciljih, ki so lahko v bližini. Torej, tukaj bo treba biti zelo jasen, ker sicer se bojim, da bo ruska stran začela to tolmačiti kot seveda kršenje suverenitete na drugi, torej na ruski strani, in seveda bo spet bil hitro izgovor prikladen, treba se je braniti tudi na ta način, da bomo preemptiv, se pravi, delovali bomo napad pred napadom, ali bomo odstranili grožnjo vnaprej. Tudi to se bojim, da se lahko razplemti samo še v več vojne. Jaz bi vseeno pozval tudi evropsko stran, preden se začnemo, kot nekateri to želijo, hitro oboroževati, investirati v vojaški industrijski kompleks in podobno, da vseeno poskušamo se pogovoriti, na kakšen način si pravzaprav predstavlja ruska in ukrajinska stran sobivanja. Oni bodo sosedi še naslednjih, zmišljujem se, 1000 let. Torej, kaj je tisti najnižji možni imenovalec? In tle mislim, da bi morali biti malo bolj ostrajni. Da smo se prehitro prepustili te zgodbi v smislu, to pa moram reči, Ursula von der Leyen je to jasno povedala, mi moramo Rusijo poraziti vojaško. To so nevarne misli. Ampak se to tudi vi pravite. Ne, jaz pravim, da je treba vojaško in diplomatsko. Pa dejva rajši nekaj diplomatsko. Obrant je treba Ukrajino vojaško. In potem za ozemlja, ki jih ne bomo osvojili z orožjem, jih je treba v diplomatski vojni osvoboditi in najti rešitev za tista, ki ne bi ostala, bom rekel, razrešena v času primirja. Ampak jaz bi se zahvalil profesorju obramboslovju, ki ga zelo spoštujem, Vladimirju, da me je zelo lepo dopolnil pri tem odgovoru. Ja. Treba bo biti zelo previden, to sem rekel, težko bo najti stališče Slovenije do tega, ni pa to tabu. To ni tabu tema. A ne? Če nekdo name strelja iz svojega vrta, pa misli, da jaz vrta, meja njegovega vrta nam prestopil, pa da lahko strela do mile volje, a ne? Mu je treba dati vedeti, da to ne bo kršlo do mile volje in do konca. A ne? Zame bo to velika odgovornost, težka odločitev, a ne? Ampak
odpovedati se temu vnaprej se pa tudi ne moremo. Pa še nekaj vam povem. Še nekaj vam. Lejte, ko bo v tej nesrečni vojni v Ukrajini prišlo do premirja in do pogajanj, verjamem, diplomatskih pogajanj o tem, kako naprej, ne, takrat je treba dati na mizo vse, kar imamo v Evropi. Mi ne moremo čakati na Ameriko, ki je tisoče kilometrov oddaljena, ne na Kitajsko, ki je tisoče kilometrov oddaljena. A dovoljte, kar ste omenili? Evropa mora biti tukaj v prvi liniji prizadevan za mir, zato, ker že dolgo ni res, da Ukrajine ni, obrambe Ukrajine ni brez podpore Evrope. Že dolgo je jasno, da tudi ruske obrambe ni brez podpore Kitajske. Zato moramo biti mi protagonisti tega mirovnega procesa. Vključiti tudi Ameriko in Kitajsko, ampak mi moramo biti prvi. Dobro, ko je bila omenjena Amerika, gospod Prebilič, je morda Evropa zatajila tudi v odnosu do ZDA in kaj pričakujete, če se v Belo hišo vrne Donald Trump? No, jaz bi rekel tako, Evropa ni zatajila v relaciji do Bele hiše, jaz bi rekel, da je ta zatajila do Evrope. No? Torej, zakaj gre? Gre za asimetrijo diplomatskih odnosov in sploh odnosov med Združenimi državami Amerike in Evropo. No? In tudi jaz ves čas v tej kampanji ponavljam, veste, Evropi bo treba vrniti neko dostojanstvo na področju zunanje politike, ker se zdi, da smo zelo neartikulirani, da pravzaprav sledimo nekaterim, ne bom rekel navodilom, ampak priporočilom, dajmo tako reči, priporočilom nekoga na drugi strani Atlantika in no pa tako, pričakovanjem, jaz mislim, da smo tukaj šibki. Jaz mislim, da bo potrebno nujno narediti dve zadeve. Prvič, seveda, se skonsolidira znotraj Evrope in prideti do zelo jasnih strateških ciljev, ki jih mi potrebujemo in ne v smislu, da bomo zadovoljevali interese drugih, torej mi jih potrebujemo in mi potrebujemo najbolj ta mir v Ukrajini, veste. Združene države Amerike nimajo toliko težav, ali bo mir jutri ali pojutrišnjem. Če pa Trump pride nazaj, se mi zdi, da se bo povrnila zelo trda, realna politika, ki bo še bolj robustna in robata do nas, do Evropejcev. Bo več padlo na EU potem v tem. Definitivno, jaz sem prepričan, da se bo ZDA se bo umaknila, se bo poskušala umakati iz tega konflikta, ker ne pozabimo, ne, za samo Združene države Amerike je bistveno večji izziv ne Ruska federacija in Ukrajina, ampak Tajvan pa Ljudska republika Kitajska. Ne. To je za njih ta glavni izziv. In jaz mislim, da se bo ta reorientacija zgodila skoraj sigurno in seveda bo to breme, ki ga zdaj nosimo in ga bomo nosili še več, padlo samo na nas. Torej, vse to imeti pred očmi, ko se pogovarjamo o tem, kako odprej in jaz mislim, da moramo še enkrat absolutno da bomo podpirati Ukrajino, vendar tudi gospodu Zelenskemu povedati, oprostite, tleb nekje bo pa treba res začeti se pogovarjati, ker enostavno stvar ne more iti v nedogled. Pa če zdaj tudi se postavim še na ukrajinsko stran, veste, škoda, ki je že zdaj povzročena v Ukrajini, je bila ocenjena 600 milijard. To so nenormalno veliki denari. Vemo, kdo jih bo tudi mogel plačati, ne, če smo čisto pošteni. Ukrajina sama ne, torej bo Evropa mogla pomagati. Torej, mi si tega ne moramo več privoščiti. Mi potrebujemo neko sobivanje in res Evropa tukaj mora biti bolj jasna in vse oddaliti pravzaprav od pričakovanj. Prej ste se nasmehnili, ko sem omenil gospoda Trumpa. Zakaj? Zdaj lahko pač eno stvar povem. Jaz večkrat povem, da 80% dela diplomacije ne moramo povedati, kaj delamo. 20% lahko. No, ampak eno soglasje je že doseženo znotraj Evropske unije. In sicer, da imamo okno priložnosti, se nam odpre takoj po koncu evropskih volitev, ker so pač zahtevne te volitve in zelo pomembne, o tem ni nobenega dvoma. Do novembra. In do novembra, ko bojo ameriške volitve. V tem času imamo čas, da poskušamo, da vržemo vse, kar imamo, v prizadevanja za mir v Gazi in v Ukrajini. Potem se pa to okno lahko še enkrat zapre. In delamo na tem. Ta prizadevanja so zelo močna, niso vidna. Žal tudi ne morem govoriti, kaj druge države govorijo nam. Jaz lahko govorim samo, kakšna so naša pričakovanja. Ampak lahko vam povem, da grejo proti istemu cilju. In če bo vse po sreči, bomo imeli vsaj glede Gaze veliko bolj poenotena stališča še pred poletjem. Če sem ciničen dopoln, no, izvolitev Trumpa bo dobra za nekaj, ne? Če sem malo ciničen. In to je, da bo Evropa začela res bolj poglobljeno razmišljati samo o sebi in se prenehala naslanjati tudi na ZDA, ker se preprosto ne bo imela kam nasloniti. Malo cinično. Ni cinično. Gospod Prebilič, kar veliko predvolilnih kampanj za vami v zadnjem času. Blizu so tudi naslednje parlamentarne volitve, pa spet predsedniške, seveda tudi županske. Kako naj volilec ve, kaj je vaša prioriteta, na kaj pravzaprav ciljate? Zdaj boste rekli na evropske seveda, a ne? Ali se motimo, če rečemo, da pa je funkcija predsednika republike vaš končni politični cilj?
Motite se. Uh-huh. Motite se. Jaz imam, se pravim, jaz bi rad dejansko postal evropski poslanec. Uh-huh. Jaz mislim, da imam kaj povedati v Evropskem parlamentu. Imam že izdelano tudi agendo, s katero tja odhajam, recimo ustanovitev sklada za mlade družine in reševanje stanovanjskega vprašanja na ravni Evropske unije, ker je dokazano, da evropske države tega ne znajo nasloviti, pa je treba to dvigati na nivo više. Želim sodelovati v pobudah za mir, želim sodelovati v tem, da se bo končno začelo v Evropi reševati tudi obremenjevanje okolja malo hitreje, kot se rešuje danes. Ne pozabite, 60 milijard letno so škode, ki nastajajo zaradi naravnih katastrof v Evropi. Torej, agenda za mene je jasna in si želim ta mandat in ga tudi čim bolje izkoristiti, ter ga tudi dokončati. Županska zgodba torej, je zato... Torej, ni nobene možnosti, da boste predčasno končali ta evropski mandat, če ga dobite? Za enkrat ne. Dobro. Gospod Volk, kaj bo za vas, za vašo stranko, uspeh na teh evropskih volitvah? Dva poslanca, to smo že povedali. Uh-huh. Uspeh bo, da bomo... Ne tri. Ne ciljate na tri? Tudi na štir, če hočete, ampak dva. Aha. Bo rekli ste, kaj bo uspeh. Tako smo rekli. Jo, če bi bili tri, bi bili še toliko bolj srečni. Ampak recimo, da ostajamo realisti in da nam je pomembno predvsem to, da pokažemo, da obstaja pot, ki je svoboda, svoboda odločitve in odločitev za svobodo. Zato, da se dve zelo negativni tendenci, ki se pojavljata v Evropi v zadnjem času, da se jim zoprstavimo. Prva je sejanje strahu zaradi migracij in pred migranti, ki je umetna, na kateri gradijo homofobi, na kateri gradijo tisti, ki bi radili, ki govorijo o prihodnosti Evrope, pa s tisti, ki se grejo suverenizem in populizem ni. Veste, zakaj ne? Ker se 27 različnih držav potem ne more nič zmeniti, če ima vsak samo svoje nacionalne interese. In boj zoper migracije pomeni zapiranje meja. In drugi pojav, zoper katerega se borimo, pa je nasilnost, agresivnost, reševanje sporov v družbi in med družbami in med državami z nasiljem. Temu hočemo narediti konec z tistim, kar je pa prej kolega Prijebelič zelo lepo povedal. Evropa je kot tisti kraj na tem planetu, kjer sta mir in svoboda, ne samo mir, tudi svoboda, najbolj cenjena, uh-huh. Ker mir imajo tudi v Severni Koreji, ne? Svobode pa nimajo, ne? Najbolj cenjena v tej Evropi. Ta Evropa, če si hoče dobro prihodnosti, mora res postati čim bolj neodvisna od Amerike, Kitajske, Rusije in vseh sil, ki niso svobodne in ki se ne zoprstavljajo tem pojavom na način, kot se poskušamo mi v Evropi. Za konec, sile se tudi na teh volitvah drobijo, zlasti na levem polu. Zakaj bi nekdo volil vas, gospod Prebelič, ne pa zelenih s Klemnom Grošljem, Svobode, mar se čem ste se danes strinjala, SD-ja, Levice, Desusa in tako naprej? No, zdaj, v Evropskem parlamentu obstaja pomembna vsebinska razlika. Torej, zelena smer je drugačna od liberalne smeri, na žalost. Na pomembnih stvareh se pač ne moremo ujeti, recimo, obdavčitev ekscesnih dobičkov, kjer liberalna smer zagovarja, da je treba milijarderje zaščititi, tukaj se mi seveda ne strinjamo. Potem je tukaj vprašanje tudi okrog energetike, ker trdimo, da je treba predvsem izkoristiti najprej vse naravne vire in šele potem razmišljati o nekaterih drugih opcijah. V jedrski elektrarni. Ne? Torej, jaz mislim, da tukaj je potrebno najprej ta prvi korak, ne pa samo najlažjo pot v narekovajih in potem zgraditi ogromen reaktor v Sloveniji. Potem tukaj imamo tudi težave na kmetijstvu, ne? Recimo Renew, ki pripada Svoboda ta trenutek znotraj Evropskega parlamenta, je že oglasovala tudi za to, da se velike kmete zaščiti. Jaz trdim, da ne, da je treba prerazporediti nekatere stvari, torej predvsem za manjšega kmeta, kar bi tudi za Slovenijo bilo dobro. Torej, te razlike seveda obstajajo. Jaz osebno odhajam in sem se tudi vključil v to kampanjo zelo preprostim dejstvom, torej, da v bistvu govorim, kar mislim in da delam, kar govorim. Tukaj je stvar zelo transparentna. Se mi pa zdi, no, da je vse preveč sprenevedanja, tudi tisti, ki so sedeli do sedaj v Evropskem parlamentu, glasovali v eno smer, razlagali nekaj drugega. Torej, na koga to ciljate? Pravzaprav na povrsti vse, no, moram biti kar pošten. Jaz sem šel ta glasovanje tudi pogledati, če posebej to velja za desno stran, tukaj moram biti jasen. Ne. Recimo primer, ko se je dala pobuda v Evropskem parlamentu, da ne bi najpomembnejših podjetij, ki so dobile tudi COVID pomoč, ne bi splačevali nagrad svojim upravam, je desna stran to gladko zavrnila in so
potem ob tem, da so dobili evropsko pomoč, dobili še nagrade zraven. Torej gre za neko tradicionalno hinavskost, če lahko tako rečem, in temu bi rad naredil konec. To, da jaz, ko in če bom izvoljen, vam lahko sem to zagotovim, da vsako stvar, ki jo bomo počeli, bomo tudi komunicirali, pojasnjevali. In še zadnja misel, kot župan sem imel žal tudi negativne izkušnje v smislu, kako lahko dostopamo do nekaterih evropskih virov. Ves čas je bilo govorjeno in tolmačeno, to in to se ne da. Sam zdaj hočem dokazati, da bo to ravno obratno in na nek način biti tudi glas lokalne samouprave tudi v Bruslju oziroma v Evropskem parlamentu. Kaj pravite na to in seveda, zakaj Svoboda in ne pač katerakoli druga stranka na levem polu? Slišali ste gospoda Prebiliča, nekaj razlike je naštev, ne? Hvala Bogu. Mislim pa, da bomo z njim odlično sodelovali v Evropskem parlamentu. Pa tudi zdaj smo sodelovali. Smo bili na otvoritvi Jaskave in vlada zelo pomaga visokotehnološkim projektom v Kočevju in okolici. Ampak tisto, kar, zakaj Svoboda? Veste, jaz sem bil eden od tistih, ki je to državo delal z vsem, kar je imel v svoji mladosti. S svinčnikom, z orožjem, s političnim aktiviranjem in potem v diplomaciji zadnjih 32 let. In vedno me najbolj motilo to, kaj so tukaj v tej državi počeli zmagovalci tranzicije, prvaki tranzicije, ki so v tej državi veliko vzeli pa nič dali. In če kje ne boste videli Svobode, jo ne boste videli na zajtrkih, na golf igriščih, na Mauriciusu. To vam lahko jamčim in zato sem v tej Svobodi na listi. Za konec še vprašanje, ko ste prišli sem, gospod Volk, vas je spremljala ekipa Wall Street Journala, bil je tukaj torej kamera, novinar, skratka so vas spremljali na poti do sem. Vemo, da je en novinar Wall Street Journala zaprt tudi v Rusiji, ne? Lahko poveste na te točki, kaj pravzaprav snemate, za kaj gre? Kaj lahko povem? Ja, gre za snemanje arhivskih materialov, dobesedno dokumentarnih, v eni zgodbi, za katere je Slovenija del postala od tistega dne lani decembra. In ko gre za aretacijo dveh ruskih vohunov. Gre za eno veliko zgodbo, ki se pač počas razpleta, katere del je Slovenija. Bi pa rajš povedal tisto, kar se mi zdi bolj pomembno. In sicer to, da ta pozornost do Slovenije, to spoštovanje do Slovenije, ki smo ga deležili zadnja leta, je večje za naše zunanje politično delovanje in za sploh delo, za naš prispevek, ki je evropski varnosti tudi, skozi varnostni svet, skozi vse to naše delo. Delovanje, osebno delovanje predsednika vlade na evropskih svetih, ko je bil najbolj glasen, ko je šlo za osamosvojitev Evrope od ruskega plina. Ampak kaj da govorimo zdaj, kako predsednik vlade je bil eden redkih in od začetka edini, ki je zagovarjal, da mu se mora Evropska unija oglasiti v Gazi. Kaj pa lahko pričakujemo zdaj? Je del tega, zdaj? To, ja. Da me te fantje spremljajo, del tega pač, da je določene stvari so zunaj bolj opazne kot doma. Ampak kaj lahko pričakujemo zdaj po tej aretaciji? Čeprav vemo, da te dve osebi še vedno v Sloveniji. Se zdaj Slovenija pogovarja, da bi menjali mogoče tudi s tem novinarjem Wall Street Journala, ki je zaprt v Rusiji. O čem se tu zdaj pogovarjamo? Vse te možnosti so odprte, vse to se ves čas dela. Žal se potem ne sme veliko govoriti. Če v diplomaciji lahko govorimo o 20%, potem... Jaz sem svetoval za mednarodne odnose in za nacionalno varnost. Da. V mednarodnih odnosih lahko govorimo o 20%, pri nacionalno varnosti pa mogoče o 100% stvari. Tako da vas prosim, da me razumete, delamo pa vaš čas. Kaj bi morala narediti Slovenija s tema dvema domnevnima ruskima vohunoma, ki sta še vedno zaprta v Sloveniji? No, praksa izpričuje v zgodovini, da to je neke vrste, če rečem v angleščini, asset, ne? To je pa leverage, se pravi. Imeti... Zdaj pa mi zelo bolj teoretično povedal. Torej, kadar imamo tako priložnost in po nek način tudi moč v rokah, ne? Ko imamo nekoga takole na našem teritoriju, to seveda je smiselno dejansko izkoristiti. To ni nič novega, da se razumemo. To se ves čas dogaja in počne. Seveda je pa zdaj zelo smotrno dvoje, da se, ko se gre po tej poti, v možnih menjavah in tako naprej, da se naredi to čim bolj prodarno in modro. In drugo, da se seveda jasno pove in bom rekel, dejanj do neke mere tudi nacionalni interes države, v tem primeru Republike Slovenije. Ne. Torej, ta dva vidika bi bila smiselno zasledovati skozi te procese. In še enkrat, to ni nič nenavadnega. Bi samo si želel, no, kot sem rekel, da bi to izkoristili tudi za nekaj dobrega za nas v mednarodnih odnosih, ker se veste, država Slovenija ni največja, lahko je pa zelo modra, ima lahko dobre predloge, ampak če bomo imeli veliko prijateljev, bodo ti predlogi večkrat tudi slišani in bodo padli na plodna tla.
Hvala, vlada. Ampak kaj je trenutno status teh dveh ljudi pravzaprav? Kako lahko Slovenija v bistvu to najbolje izkoristi? Zoper njo poteka nejavni sodni proces. Ampak kaj lahko Slovenija v bistvu, bom rekel, dobi z njima? Vsi smo že kdaj brali kakšne časopise pa kakšne knjige, kjer se ujete vohune zamenja za druge. Ana Čapman je na najbolj znanih, se ljudje pogugljajo. Ana Čapman je bila ena najbolj znanih ilegalnih vohunov ujeta v Ameriki, zelo pomembna. Ko je postala predmet menjave, je svoje dela nadaljevala z eno čudovito plesno šolo v Moskvi, kjer nadaljuje svojo kariero in je to to. In o tem, v bistvu v tej smeri potekajo pogovori, čeprav razumem, bomo seveda zanimanjem spremljali, razumem seveda, da podrobnosti o tem ne morete razkrivati. Spoštovana gosta, gospod Vladimir Prebilič, gospod Vojko Volk, najlepša hvala, da sta prišla in povedala svoje poglede za ENL. Hvala za povabilo. Hvala vam. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Upamo seveda, da smo vam kakšno odločitev olajšali. Seveda volitve v nedeljo, če ne greste, bodo namesto vas odločili drugi. Mi pa na NN-a seveda nadaljujemo soočenji dvojic, zato nas spremljajte na nnainfo.si. Iz studija pa le še lep pozdrav in nasvidenje.